Tudi letos bodo konji tekli in tako je prav. Da ne bomo govorili samo o tistem, kar imamo na kmetijski šoli na Grmu Novo mesto, kjer bo tudi v tem prihodnjem tednu tekmovanju v dresurnem jahanju pokalno prvenstvo Slovenije, pa bomo povedali tudi, kako je bilo v Šentjerneju, namreč vrhunsko tekmovanje v kasaških veščinah. Še največje, kar se mi zdi, pa je član sem gibanja, ki se mu reče vozniki vpreg. 14 teh vpreg je in danes želomastimo v svetu po tistih prvih svetovnih mestih. No in poglejmo, kako je s konji. Ja, vsako jesen govorimo o konjih in tudi tokrat bomo spregovorili predvsem v tem športno-tekmovalnem smislu. Namreč, ko se bo vrtela naša oddaja v tem koncu tedna, bo na Bajnofu v nedeljo veliko tekmovanje, pokalno tekmovanje Slovenije v dresurnem jahanju in to je dogodek, ki mu ni para, predvsem zaradi tega, ker se praktično vidi vse stopinje, ki jih ti tekmovalci na nek način udejanjajo, se pravi od majhnega pa do tistega najboljšega v Sloveniji. Ampak ni moja želja, da bi govoril samo o tistem, kar bo samo po sebi dobro. Rad bi govoril tudi o tistem, kar sem mogoče malo dolžan in sem že pozabil v teh svojih oddajah. Namreč gre za rejo kon na Šentjernejskem polju in lahko bi rekel, da tudi šola s pridom izkorišča to možnost dela z kasaškimi konji. Namreč gre za tekmovanje v Sulkiju, gre za tekmovanje, ki ima dolgoletno 130 in več letno tradicijo, ki na Šentjernejskem polju dela čudežne premike in korake. In tisto, kar je bilo najlepše v letošnjem tekmovanju, bi lahko rekel, da je bila vsa mladina, vsi otroci, vse tisto, kar je bilo na tekmovanju in zopet tisoč in več gledalcev na samem tekmovanju. In to, bi lahko rekli, je potrditev tega, da o konju bo še tekla beseda, da je konj naš življenjski spremljevalec, pa naj si bo samo takrat, kadar želimo uživati ob gledanju na njegovo gibanje. No in šentjernejske dirke, šentjernejski kasaški hipodrom je v razvojnem smislu Slovenijo nekaj velikega. Takrat, že davno, ko so konji tekli, recimo še ravno dirko od Šentjerneja pa do Prekope, da je v tistem času se pravzaprav gospodar hotel pokazati, kako dober, da je njegov konj, kako vrhunske sposobnosti ima za premagovanje hitrosti oziroma določenih metrov ali pa kilometra. No in vse do danes, ko se praktično naši konji kosajo, lahko bi rekel, z vsemi konji na evropskih hipodromih. Res je, da naše majhne reje, da naši majhni rejci, ki imajo enega, dva rejska konja, za razvoj svojih teh sposobnosti, nastopanje na tekmovanjih, pa vse do tistega trenutka, ko so recimo Francozi svoje francoske kobile prodali ali pa podarili Sloveniji, ne vem natančno, kako je to bilo, in se danes spoprijemajo, bi lahko rekli, z vsemi temi tekmovalnimi rezultati, z našimi rejci. Bil sem še posebej vesel za to, ker so se priključili Šentjernejskemu hipodromu še tekmovalci iz Bele krajine, natančnejše familija Miller iz Črnomlja. No in dajmo poslušati predsednika, ki je zagotovo tisti, ki lahko reče kaj o samem kasaškem športu v Šentjerneju. Šentjerne slobi po petelinu in konjskih dirkah, s tem, da se mi navijamo bolj za konje kot za peteline. So pa te dirke za Jernejevo največje, najbolj pomembne dirke za nas. Tako da smo tudi precej vložili v oglaševanje, se potrudili s programom in z dobro, upam, da dobro organizacijo današnjega dneva. Lahko bi rekel, da vzponi in padci šentjernejskega kasaškega športa so nekaj, kar so stalnica. Namreč ne bo slabo vreme, naj si bo
tudi upad, recimo, sposobnih konj, ki dosegajo rezultate. Skratka, veliko je tistega, kar v tem živem športu, v druženju s konjem, zagotovo predstavlja neko resnico. Tu se ne moremo igrati, gre predvsem zaradi tega razumeti to dejstvo, da je potrebno s konjem delati, trenirati ves čas in tako naprej. Ampak ne gre samo za ta rejski moment, gre tudi za to, da so bile te letošnje Jernejeve kasaške dirke vrhunske, da je bilo zorganizirano vse tako, kot mora biti, da je vreme služilo in pa predvsem organizator se je potrudil in pripeljal, lahko rečem, tisoč in več gledalcev na hipodrom. Naj mi ne zamirijo, nisem štel, ampak gre za izjemno veličino vsega tega, teh ljudi, ki so prišli to pogledati in tisto, kar se mi je zdelo posebej zanimivo je, da je bilo veliko, veliko mladih. Predsednik, koliko pa je bilo konj? Danes imamo dirke do 7 zvečer, imamo zelo veliko dodatnega programa, tako da je, imamo tudi dirko 4 vprek, imamo dirko pod sedlom, imamo dirko ponijev, poleg 7 rednih točk, s tem, da so tudi kvalifikacije za državno prvenstvo. Nastopa preko 70 konjev, oziroma s 4 vpregami, potem smo že tam blizu 90 konjev. Pa še ponije 100 konjev. No? Ja, lahko rečem, da sam prisegam na tradicionalizem in mene zanima predvsem kasaški konj v vseh tistih, lahko rečem, razmerah, kot teče in dosega vrhunske rezultate. Ampak vendar no, najlepše v letošnjem letu se mi je zdelo, da sem prvič videl otroke z poniji, poniji sicer niso naši konji, ampak vendar no, tisti začetki, razvojni začetki so bili tokrat predstavljeni na najbolj ta prav način. Še posebej, kako, na kakšen način so pripravili sulkije, kako, na kakšen način so opravili konje, kako, lahko bi rekel, majhni otroci so vozili te ponje. Ja, to je bilo resnično, vrhunsko in predvsem v tistem ustvarjalnem smislu bi se lahko tisti, ki moramo kaj poskrbeti za svojo promocijo, za svojo predstavitev v svetovnem, domačem, evropskem prostoru, sej to vsem vseeno, da je bilo tokrat v resnici narejeno vse tako, kot mora biti. In poseben užitek bi bilo videti zraven še, saj nekaj smo jih starše, stare starše, vse tiste, ki so na nek način pomagali tem otrokom, da so opravili ta krog v Šentjerneju. Ja, vrhunsko. No in predsednik bo pa zagotovo kaj povedal o kvadriljah, to pa je tekmovanje, ki je vrhunsko, predvsem v tem smislu, kakšna strahotna moč je, ko konje spravijo skupaj. Ja, za 4 prega je potrebno zelo veliko poguma, pa hkrati poznavanje konj in vsega skupaj. Tako da to je pač ena taka atrakcija, drugače pa bolj je zanimivo to, da imamo tudi dirke ponijev, kjer otroci začenjajo z vožnjami in z treniranjem konj in z vožnjami, tako da je to pač za naprej. No, recimo, da je vse skupaj zahtevno, pa naj pove zmagovalec. Ja, je kar zahtevna, kar rabimo dost treninga, dost pozornosti, natančnosti, konje treba pripraviti za tako hitro dirko. Mora biti v kondiciji dost treninga, dobra hrana, tudi plavanje na reki Krki pripomore k tem. Vse, konje so v vrhunski kondiciji in temu primerni rezultati. No, ljudje hočejo takšna tekmovanja in občutki so... Ja, občutki so super, enkratni, domači teren, publika je, veliko ljudi, publika na nogah, zadovoljna. Kadar je publika zadovoljna, smo tudi mi zadovoljni. Ja, kaj pa hitrosti? Gre hitrosti, kam, nekje pri vrhuncu, tudi okoli 60 km. Gospod župan, vem, da ste veliko bolj ljubitelj verjetno Štefanovega v Stari vasi, pa vendarno tudi ta prireditev v Šentjerneju, na kasaškem hipodromu je zagotovo ponos občini. Ja, tako rekoč praznik konj je ena osrednja prireditev, jer tudi Jernejevega. Šentjernej je poznan po konjih, predvsem je pa tudi privabila ena posebna dirka, to je dirka Kvadrik, kjer bo, mislim, da ta zadnja točka, taj pa je nekaj posebenega. Ja, gospod župan, poglejte, praktično
Če si Šentjernejčan ali pa iz okoliških vasi, se zagotovo udeležiš dirk. Praktično se ves naslednji teden nimaš kaj pogovarjati, če na dirkah nisi bil. In še posebej takrat, ko so zmagali kakšni domači konji, recimo Briška iz moje Brezovice, ja, takrat si moral biti zraven. Nisem mogoče imenoval koga drugega, ampak ker je to moj sosed, jaz sem moral biti takrat na tekmi in to pogledati. Kaj pa vi? Ja, seveda, to bo že od malega pravzaprav. Ne zamudim praktično nobene dirke. No, če sem prej nekoga imenoval, pa bi sedaj lahko rekel samo to, da je v Šentjerneju veliko tistih, ki morajo poprijeti za delo, da takšno tekmovanje steče v organizacijskem smislu, pa ne samo v tistem organizacijskem, ampak prav v konkretnem, tudi takrat, ko je potrebno potrenirati konje, da mi Šentjernejčani o teh tekmovanjih razmišljamo. Ne samo v domačem, tudi ko prihajajo z drugih hipodromov, smo veliko krat veseli, včasih tudi žalostni, najbolj veseli pa smo zopet, so Šentjernejčani zmagovali. Vsem gre zahvala, predvsem v tistem rejskem smislu, saj za te konje poskrbijo od začetka do konca sami. Ne nazadnje, če kupijo dobrega konja, kje in imajo sreča, ali pa ga vzredijo doma v domačem hlevu in rečemo, tole je naša šentjernejska reja. Mogoče kdaj o tem še kaj več. No in gospod župan? Ja, da se bo dobro uvrstil, čim boljš. So zelo dobro, pa, ampak šport je šport. Ja, gospod župan, predvsem sem pa vesel velikega obiska gledalcev, namreč niso nam zavideli toliko rezultatov na drugih hipodromih, ampak to, da smo vedno imeli poln hipodrom gledalcev, da ljudi zanima, kaj se dogaja s konjem, da so konju nekako privrženi, da z njim živijo in mnogi, tudi ker ga nimajo več doma, ga spremljajo na tak način, da se enkrat, dvakrat, trikrat na leto udeležijo konjskih dirk v Šentjerneju. Pa vi? Ja, lepo gledati na poln hipodrom, lepo vreme je in to privabi seveda naše ljubitelji konj. Pri Košakovih vsaj to ime je poznano, pa sta kar dve družini, imajo vedno dobre konje. Do sedaj ste dosegli že dve tretji mesti. Tukaj sem malo rezervirano, ker da so taki močni konji, ampak konj mi presenetil in bil zelo dober. V zadnjem finišu je bil zelo močan in evo, uspeh je tukaj. Zelo zadovoljen, zdaj imam pa še dirko v kasu, isto s tem konjem. Bom še pod sedlom, pa ga moram malo še pripraviti, ohladiti, pa to je to. No, če smo prej o dveh vidih tekmovanj govorili, pa bi sedaj rad rekel, da konji, ki so tega kasaškega značaja in znani predvsem po koraku, ki se mu reče kas, in to ni galop, jasno, potem tekmujejo tudi pod sedlom in mnogi na takšnih tekmovanjih sodelujejo. Kon lahko v tem primeru nastopi dvakrat v istem dnevu. No in naš sogovornik je tudi v tekmovanju pod sedlom dosegel tretje mesto, kar je vrhunski rezultat. Bil pa sem presenečen predvsem nad vrstnim jahanjem, ki ga takšen način kasanja zahteva in tudi nad večjimi hitrostmi, ki jih ponavadi nisem videl. Gre predvsem za to, da se v predvsem zimskem času, takrat, ko se opravljajo treningi, opravljajo sprehodi tudi v smislu jahanja in to je predvsem za tiste, ki razmišljajo o druženju s konjem še kako zanimivo. Mi pa bomo nadaljevali, potem v nadaljevanju bomo spregovorili tudi še z enim od rejcev. Ni nam bilo dano ravno z vsemi se pogovarjati, ampak Antončičevi so eni tistih, ki dolgo vrsto let že tekmujejo. Peli je bila ena od tistih, ki se je sam spomnim. V zadnjem času pa nebroj konjev, ki so jih zredili in ki pomenijo že znotraj te reje kasaških konj v Sloveniji pomemben rod, bomo temu rekli, vzrejen rod pri Antončičevih. No in poslušajmo. Prvo in drugo. Štalem naše, ne? Tako da, kar vrede je bilo. Še celo v tretji dirki Alija
smo sedeli, bila ta tretja, če ne bila ta četrta, nam sigurno, je bila pa spet druga. Tako da je bilo kar lep rezultat danes. No, tako kot je povedal rejec gospod Antončič, je kar nekaj njegovih konj tudi na današnjem tekmovanju. Jasno, ker jih je več v tem trenutku, niti ne gre zgubljati besed, ampak prva, druga mesta in tako naprej vrhunsko. Ste zadovoljni? Ja, veste, da sem kaj pak. Kaj češ, ne to zmeri tako, ne? Je včas tudi slabi, ne? No, vi ste od vsega začetka zraven, konkurenca pa je vse bolj močna. Močna, vsak leto je hujša. No, če smo pri nas v dresurnem jahanju, so konji zreli tam stari 8-9 let, v kasaštvu 2-letniki, pa vendarno potrebno je neko obdobje. Se hitro tekmuje na kasaških stezah? Ja, no se reči, če v začetka gremo z 2 let, ga ne boš pripravljen mlet, tako kot človek rad, ne. Je prav težko to. Ne. V glavni točki današnjega sporeda oziroma današnjega prikaza bomo rekli pa je gospod Novak zmagal v dirki in to je vrhunec, na katerega smo lahko v Šentjerneju še kako ponosni. No in poslušajmo, kaj on pove o tej zmagi. Ja, dirka je bila močna, ne? To je mednarodna dirka, so bili zelo močni konji noter, ne? Tako da ni bilo to čist nekaj. Mi se pa je šla dirka čist po načrtih, srečo sem imel, ker je bil največ konkurent Silver Berlux zaprta noter, da ni mogel ven pridati in to mi je bila voda na mlin. In na finiš sem se bolj sam odpelil, tako da je pa znan konj, znan finišer, dober je, to je nemo 18. zmaga od 45 štartov. Leto se je tudi tekel šampionat Slovenije, bil tretji z zidom 14-2 in 14-3 v 2 tek, tako da je zame fenomen. Ja, rezultat 14 je številka, ki sem še jaz sam na njo ponosen, bi lahko rekel, in vesel, da jo tečejo naši konji v Šentjerneju. In pa še takšna zmaga, verjetno gospod Novak. Občutki so lepo zmaga, doma pa najlepše. Mislim, da Andrej Simončič sedaj priključil z Rokejo Špric, ki gre fantastično. Kdo pa je zagalopiral? O, Žiljen. Ne bo nič četrto zmago. Žiljen je zagalopirala, seveda z drugim voznikom. Rokeja Špric, Dona B je morda celo najmočnejša. Rokejo, ki je galop stal, morda celo zmage. In Dona B z Vitom Šadlom dobiva dirko. Rokeja Špric druga, galop Sheridan Glory. In do tretjega mesta je vendar ne prišla Žiljen z Jankom Sagajem. Tako je bilo v Šentjerneju, no in poglejmo, kako je bilo na svetovnem prvenstvu v vožnji vprek. No, če bi lahko kaj napovedal, bi zagotovo v tem trenutku rad napovedal svoje lastno tekmovanje v dresurnem jahanju, torej lahko rečemo, da je to pokalno prvenstvo Slovenije v dresurnem jahanju, ker se pokaže pravzaprav vse znanje obvladovanja konja, v tem dresurnem smislu, ampak ne morem mimo dejstva, da 21. se bo dogajalo v Lipici vrhunsko tekmovanje, svetovno prvenstvo v vožnji vprek in na tem tekmovanju, tem boste verjetno še poslušali, skoraj da morate biti, namreč gre za to, da se takšno tekmovanje vrne v Slovenijo, morda po 5, 6, 7, 10 letih in tako naprej. In zakaj še? Predvsem zaradi tega, ker naši tekmovalci, predvsem gospod Tavčar vozniki, dosegajo vrhunske rezultate. Na tekmovanju na avstrijskem Štajerskem z jakostjo 3 zvezdic je gospod Tavčar zasedel absolutno prvo mesto, kar govori o tem, da smo predvsem v tekmovalnem smislu Slovenci izjemno, izjemno visoko v hierarhiji. Namreč nihče, ki ima dobro dvovprego ali pa eno vprego, praktično ni manjkal na tem tekmovanju, ker pred svetovnim prvenstvom je to eno še od zadnjih preizkušenj v vožnji, kjer je možno se, lahko rečemo, spoprijeti s tekmovanjem v vseh 3 vidih tekmovanj. No in predvsem zaradi tega je ta Tavčarjeva zmaga, lahko rečem, še tolikaj bolj sladka. Gre preprosto za to,
da sem sam mislil, da imajo narodi, kot so recimo Mađari, Nemci in tako naprej, več teh uprek. Pa majhen narod, kot je Slovenija, ki premore 14 takšnih vrhunskih tekmovalnih uprek, dosega pravzaprav takšne vrhunske rezultate. Gre za to, da se na tem tekmovanju spoprimejo tekmovalci z tremi vidi tekmovanj. In sicer eno od tekmovanj je tekmovanje v vožnji recimo preko v stoscih. To se pravi, da se išče najhitrejša vožnja v stoscih, mi pa začnimo z dresurno vožnjo. Namreč, če hočemo obvladovati vse elemente takšnih tekmovanj, je dresurna vožnja tista, ki daje izhodišče, abecedo temu tekmovanju. In to tekmovanje v dresurnem načinu obvladovanja konja vsebuje ocenjeno tekmovanje samega konja, ker se ocenjuje sam hod konja, kas, galop, ker se ocenjuje sama sosprega med voznikom in konjem, ker se razni elementi, kot je vhod v zavoj, stop, potem tudi odmik nazaj. Vse to se ocenjuje in več sodnikov je tistih, ki konja opazujejo in seštevek vseh teh elementov v procentih potem da na konec zbir točk, ki v prvem dnevu ponavadi povedo, koliko je vredna vprega, ki bo nastopila naslednji dan v naslednjem tekmovanju. Naslednje tekmovanje je ponavadi še maraton, namreč gre za dolgo tekmovanje, ki obsega premagovanje praktično 5-10 kilometrov dolgega kroga, kjer se spremlja takšna vprega na v vožnji. Ocenjuje se sam krog, hitrost prevoženega kroga, istočasno pa se opravi tudi potem pregled samega konja, tako da ne bi slučajno bilo z njim v principu kaj narobe. Najboljše, najhujše pa je v tem tekmovanju potem premagovanje ovir in sicer gre ponavadi za kakšno vodno oviro, gre ponavadi za kakšne težje ovire, 6, 7, 8 ovir je ponavadi na takšnih tekmovanjih, ki jih morajo konji prevoziti s čim večjo hitrostjo. In tu gre pravzaprav, bi lahko rekli, za prave male mojstrovine znanja obvladovanja konja in vprege in ne morete verjeti, da se takšna vprega lahko prevrne tudi na ravnem. Sam sem videl veliko takšnih nesreč, ki se ponavadi končajo v korist konja in voznika, ampak lahko rečem, da je obvladovanje, znanje vožnje vprek še kako pomembno. No, potem v naslednjem dnevu tekmovanja, torej tretji dan, pa se obvladuje potem stosce, kot sem že rekel, in sicer stosci so lahko rečemo veleslalomska, slalomska proga. Na stoscih so posebne žogice, ki jih tekmovalec ne sme prevrniti, zbiti z tega stosa, bomo temu tako rekli, ker sicer to pomeni kazenske točke. Istočasno pa je čas tisti, ki potem odloča o tem, kdo da je najboljši. Tu se seveda potem določa za eno vprege, dvoprege za določene kategorije tekmovalcev, tudi različne širine teh postavitev te proge in jasno premagovanje in doseganje rezultatov na takšni progi, verjemite, da je tudi pravo malo mojstrstvo. Sam mislim, da bi morali predvsem tisti, ki se tako ali drugače srečujemo s prometom, srečujemo z vožnjo recimo porok ali v turistične namene, da bi morali opraviti takšne vožnje,
tudi trend samega dela, ki je organiziran, torej vožnja vpreki organizirana v Konjiški zvezi Slovenije, da bi morali na nek način opraviti teste teh voženj, ker to pomeni potem varnost tudi za tiste, ki se v prometu, v po cestah vozijo in udejanjajo, bi lahko rekel, tudi za kakšne druge namene. Pri vsem tem je še veliko bolj pomembno tudi to dejstvo, da je sama vprega pri nas izjemno zanimiva zaradi tega, ker mnogi niso dolgo časa doumeli in razumeli, da je naš lipicanec kon, ki je svetovnega slovesa kot voznik. In da mnogi vozniki vedo, da je poleg kakšnega, recimo, madžarskega gidrana, naš lipicanec tisti iskri kon, ki zna zmagovati na samih tekmovanjih. Pokazal sem vam že tekmovanje v Pibru, kjer je tudi lipicanska reja poznana, da se seveda ti konji lahko merijo v tem športu z vsemi svetovnimi kategorijami ali pa pasmami konj, recimo temu tako. Tu bi, kot sem že rekel, rad še enkrat poudaril, da se bo to tekmovanje v Lipici, to svetovno prvenstvo, odvijalo vsak čas in da moramo na nek način tisti, ki to imamo radi, zasesti prazna mesta, bom rekel, na hipodromu v Lipici in uživati v mojstrovinah vseh teh svetovnih, kot se reče, voznikov vprek in mislim, da boste imeli kaj videti. Zaključim pa naj še enkrat z dresurnim jahanjem. Gre za dresurno jahanje, ki ga poznate, ki je v principu abeceda tega jahanja in druženja s konjem. Vsakdo, ki bi se želel na konju prijazen način družiti z njim, bi moral skozi te korake dresurnega jahanja, ki pomeni obvladovanje sedenja na konju, obvladovanje hoda, obvladovanje kasa, obvladovanje galopa, kako z njim v zavoj, kako ga pripraviti, da bo preskočil recimo oviro, kar sicer ni karakteristika tega tekmovanja, ampak pravijo, da brez dresurne šole se tudi ovir ne da preskakovati. Vse to pa bo možno videti konec tedna v nedeljo od 9. naprej na hipodromu kmetijske šole na Bajnofu. In tako naj današnje druženje s konjem zaključim. In kaj ob koncu? No, ob koncu lahko rečem, da danes, ko je petek in petkova oddaja, lahko rečemo, da bo v nedeljo vrhunsko tekmovanje vrhunskih konj v dresurnem jahanju na Grmski kmetijski šoli. In takšno tekmovanje je še posebej zanimivo za tiste, ki o jahanju razmišljajo na sebi lasten način, torej za prijetno doživetje, za lep sprehod v naravi, za sobivanje s tem, to čudovito živaljo s tem konjem.